Jani Drnovšček, prihajam iz Idrije. Trenutno sem na poti v Celje. V Celju namreč obiskujem višjo strokovno šolo za mehatroniko. Zdaj vam bom pa na kratko in po domače povedal, zakaj sem se vpisal na višjo strokovno šolo za mehatroniko. Na ta šola sem se vpisal čez enim preprostim razlogom, zato ker pač potrebujem izobrazbo. Zdaj, zakaj točno mehatronika? Mehatronika je pač taka stroka, da vsebuje malo strojništvo, malo elektronike in malo mehanike, kar mene zelo zanima, ne? In delam tudi v podjetju SEQ, kateri pa pač pogoj postavljajo to, da se moram izobraziti za inženirja. Sedaj pa zdaj, če se čem zaposliti, pač moram narediti šola in mislim, da mi bo letos to v Celju kar dobro uspelo. Sem Žan Vidovič, v to šolo sem se vpisal zato, da bi dobil nekaj več kot tisto osnovne znanje mehatroniki in po sreči tudi malo večjo plačo. Sem Jaka Slomšek in za to šolo sem se odločil, ker zelo rad delam z roboti in na splošno s tehniko. Rad bi pridobil nove znanje in izkušnje na področju mehatronike, ki mi bodo služile pri nadaljem delu. Moje ime je David Jecl. Za vpis na višjo šolo mehatronike v Celju sem se odločil zaradi dobre dostopnosti, velikega dela praktičnega izobraževanja ter seveda pomankanja matematike na predmetniku. Sem Arlen Bitviči. Za študij mehatronike sem se odločil predvsem zaradi tega, ker me robotika in elektronika zelo zanimata, kar lahko vidite tudi v ozadju. Pri tej odločitvi sta mi tudi starša pomagala. Moji cilji so pa, da dosežem čim boljše rezultate. Za vpis na višjo strokovno šolo Celje sem se odločil, ker bi rad postal dober inženir. Rad bi nadgradil že pridobljena znanja z področja mehatronike ter se še kaj novega naučil. In za to šolo sem se odločil, saj sem mnenja, da bo robotika v prihodnosti zelo pomembna in bo poklic mehatronike zelo iskan. Sem Luka Tomšič in to šolo mi sem izbral, ker združuje vse dejavnosti, ki me veselijo, kot so robotika, programiranje in podobno. Veselim se ga pa tudi, ker me to tako veseli, da bo v bistvu moja služba, moj hobi.